Pred davnimi časi se je začela velika noč. Kot simbolu tega poslanstva so jim podarili zlato jajce. Wow! Čudovito je! Pokaži, fanta! To je noro! To je pa visoko! Pa ne! Skoči dan, Bruno! Ne! Si še med živimi? Angels. Je tisto mogoče zajča šola? Stresnični? No, kako prosim? Poišči si prijeten kotiček v učilnici. Emi ti bo objasnila šolska pravila. Učilnica? Pravila? Telovadva? Jo, ni pogojev. Vi se kar posvetite svojim jajcem. Kot bi pristal na temni strani lune. Wow, to je pa div. Super je, ne? Izginjatus! Ja, pomaga nam pri skrivanju jajc. Ne more biti prav težko. Rad bi bil velikonočni zajček. Izbran v tekmovalni del berlinskega filmskega festivala. Bombica! Res misliš, da nam bo lahko ta malo prideš pomaga? Potrpljenje. Ne morem verjeti. Tam skrivajo zlato jajce. Daje nam moč proti lisicam. Poglejte, zlasti zajčke. Ne bodo ga dobili. Bolj na desno! Max je zdaj eden od nas. To! Zajčja šola. Varuhi zlatega jajca. Vele mesne vonjave. Na svetu ni boljšega. Kmalu v kinu.